No, moj referat tukaj ne bo tako teoretično. Ne bom se tukaj ukvarjala s teorijo, pač pa bolj z gradivom. Ne? In v bistvu sem bila zelo vesela prej, ko sem v debati videla, da tudi tisti, ki se veliko bolj profesionalno ukvarjate s to vrstnim gradivom, imate še kakšno dilemo, kam v katero vrsto, v kateri žanr uvrstiti posamezno enoto. Kajti sama sem imela pri tem kar nekaj težav, pa bom tudi sproti mogoče navrgla katero izmed njih. No, moja naloga pri tem projektu, o katerem govorimo danes, je bil pregled paremiološkega gradiva, predvsem pregovorov v dijaškem arhivu Janeza Dolenca. Zdaj nekaj besed mogoče za tiste, ki ne poznate tega gradiva oziroma arhiva. To je kar obsežen korpus, ki ga je profesor Dolenc nabiral povsem sistematično v letih 1956 do 1990 kot profesor na Tolminski gimnaziji oziroma učiteljišču sprva. No, na tej šoli so občasno oziroma v nekaterih obdobjih gostovale tudi srednja ekonomska šola, pa srednja gostinska šola, pa mislim, da kovinarska. No, in vsem generacijam dijakov, ki jih je učil, je dal za domačo nalogo naj v svojem domačem okolju zapišejo folklorno in drugo etnografsko gradivo. Predvsem jih je pozival k zapisovanju slovstvene folklore, se pravi folklornih pripovedi, folklornih pesmi in folklornih obrazcev, znotraj katerih so dijaki zapisovali molitve, zagovore, pregovore, reke, uganke, torej tisti segment, ki sem ga tudi sama pregledovala, ko sem šla skozi to gradivo. No, poleg tega je v tem gradivu tudi precej drugega etnografskega gradiva, recimo opisi šeg in navad, raznih praznovanj. So tudi lokalni recepti, še posebej dijaki srednje gostinske šole, njim je še posebej poudaril, naj izbirajo to gradivo. Ne? In tudi precej teh lokalnih narečnih besed. No, kot rečeno, sem se jaz lotila zasledovanja paremiološkega gradiva, ki so ga dijaki ponavadi označevali pod naslov pregovori ali pa pregovori in reki. No, zgornje posočje obsega 31 takih map, ki so recimo vsebujejo gradivo po geografskem ključu, se pravi po posameznih območjih oziroma vaseh v zgornjem posočju. In prva stvar, ki sem jo že kar kmalu ugotovila, je, da je tega paremiološkega gradiva znotraj teh map relativno malo. Recimo, če dam primer, da vsaka od teh map, recimo teh 31 map, vsebuje tam med 20 in 50 ali več teh seminarskih nalog dijaških, zgolj samo posamičen dijak oziroma dijakinja, 2, 3, maksimalno 4, recimo na eno mapo zapišejo tudi kakšen pregovor, rek ali drugo paremijo. Torej, zelo malo tega gradiva. Tukaj sem naštela vse mape, v katerih je to gradivo bilo. Najbogatejša mapa s tovrstnim gradivom pa je bila mapa Planota, to je na Šentviški gori, ki je vsebovala 28 nalog in 4 dijaki od teh 28 pa so zapisali tudi kakšen pregovor ali rek. No, skupaj je bilo v tej mapi 52 tako imenovanih pregovorov in od tega jih je kar 31 zapisala dijakinja Kovačič Mara. Zdaj to statistiko govorim samo zato, da si boste predstavljali, kako malo je v bistvu bilo to vrstnega gradiva znotraj zelo, zelo velike količine ostale slovstvene folklore, opisov šeg, navad in vsega tega. Ne? V bistvu sem skozi vse te mape nabrala 339 paremioloških enot.
No, in tukaj je recimo en ta konkreten primer te dijakinje, ki je, mislim, da zbrala največ gradiva in ga zapisala v svoji seminarski nalogi. In če pogledamo vsebinsko to gradivo, pravzaprav ne morem reči, da je to gradivo kaj posebnega. Ne? Tako večinoma gre za splošno razširjene enote, ki jih pozna ne samo zgornje Posočje, pač pa tudi širši slovenski jezikovni in etnični prostor. Gradivo v teh mapah je zapisano na različne načine, čeprav je profesor dijakom dal navodila neka izhodišča, ki naj bi se jih držali pri zapisu, vendar pa je to seveda od dijaka do dijaka zelo različno. Nekateri so zelo dobro naredili skor fonetičen zapis, drugi pa skoraj popolnoma knjižnega, nekateri so upoštevali polglasnike in tako da pač to gradivo v rokopisih je zelo različno zapisano. No, znotraj tega gradiva je bilo tudi nekaj sicer zanimivejših variant. Namreč v okviru projekta sem takrat pregledovala 10.000 enot in sicer to je majhen delež tega, kar smo pregledovali vsi skupaj, ampak vendarle se mi je zazdelo, da znotraj mojega gradiva, ki sem ga jaz pregledovala, teh variant ni bilo. No, tukaj sem izpostavila nekaj primerov, recimo pezdir v tujem očesu vidiš, bruna na svoji glavi pa ne čutiš, a ne? Pač neka varianta pregovora o mrvi ali pa ivru ali pa čemrkoli v svojem očesu v primerjavi s tujim očesom. No, potem naslednji primer mi je bil zanimiv, zato ker z Pograjskega poznam drugo varianto. Ti gospod, jaz gospod, kdo bo pa delal? Recimo tukaj na Polhograjskem sem slišala večkrat to zvezo v obliki pa jaz gospod, pa ti gospa, kdo bo vozil šajtrga. Ne? No, potem spet še ena varianta, ki mi je bila nekoliko bolj nenavadna oziroma posebna. Kdor je z doma, ima samo eno misel, kdor je doma, jih ima 100. Ne? To je varianta o bolnem in njegovem razmišljanju. Ne? No, bilo je pa tudi nekaj lokalno zaznamovanih paremi, predvsem gre tu za tako imenovane vremenske pregovore, ki vsebujejo konkretne toponime ali mikrotoponime, s katerimi so ljudje v tistem okolju napovedovali vreme, glede na opazovanja skozi rodove. Recimo, tukaj imam primer iz Zatolmina. Če zjutro vleče kad v korite, bo dež, če pa zvečer ven, bo pa vreme. Bo pa vreme pomeni, da bo lepo vreme, ne? Ker v lokalnem govoru pomeni, da je vreme, pomeni, da je lepo vreme. Ne? No, potem pa še ena tam iz Livka, da ženarja, se pravi januarja, more priti juga čez gore, če ne več manj 3 ure. Vsaj 3 ure mora priti januarja nek topel val zraka, če naj bo dobra letina. To bi lahko mogoče tudi že uvrstili med žar vraže, ne vem. No, v drugem delu pa sem vzela malo pod drobnogled tudi drugo gradivo, ki ni del Dolenčeve dijaške zapuščine, to pa je del svoje raziskave, ki sem jo, ki jo pač opravljam v Zgornjem Posočju, konkretneje na Bovškem v zadnjih 20 letih. Primarno se seveda ukvarjam s pripovednim izročilom in znotraj tega izročila, se pravi znotraj povedk, pravljic in drugih pripovedi se pogosto znajdejo raznovrstne paremiološke enote.
No, in te, ki so znotraj zgodb, so vedno, vedno zapisane v kontekstu, tako da z njimi ni težav pri opredeljevanju pomena. Potem pa sem hkrati s tem dolga leta zbirala te paremije tudi z zapisovanjem iz spontanega govora, mimo grede, kadarkoli sem jih slišala v nek priročen zvezek, na telefon, na listke, na povsod. In tukaj pa seveda nisem zapisovala konteksta, razen če sama nisem poznala pomena in sem ga tam pojasnila, ne? Prav tako pa je nekaj gradiva v tem korpusu, če ga tako imenujem, tudi z iskanjem usporednic, ko sem prebirala gradivo v drugih zbirkah, predvsem primorskih zbirkah in v Beneški Sloveniji. Kot rečeno, je zelo pomembno vprašanje konteksta, to smo zdaj danes že večkrat poudarili, in predvsem je to vprašanje konteksta pomembno takrat, ko ta enota ne more zaradi nekih lokalnih sestavin biti razumljiva tudi drugim, ki pač tega konteksta ne poznajo, bodi si neke lokalitete, bodi si nekih oseb in podobno, in te enote, še posebej te lokalne enote, se mi zdijo še posebej zanimive in jih bom nekoliko bolj podrobno pogledala. Drugače pa samo trenutek, malce sem se izgubila v tej svoji predstavitvi. Drugače pa je vsem tem gradivu, ki sem ga sama nabrala, ne vem točno, koliko je enot, ampak trenutno imam 62 tipkanih strani in zdaj sem v fazi, ko poskušam to gradivo nekako klasificirati, spraviti v določene skupine, in prav tukaj imam tudi nekaj težav, tako imenovanih sivih con, nekatere enote res ne vem, v katero kategorijo bi spravila, in bo zelo dobrodošla tudi pomoč kolegov, ko se bom tega enkrat res, ko bom to enkrat privedla v eno boljšo in že bolj pregledno formo. Vsekakor je v tem gradivu veliko pregovorov in rekov, no, zdaj se ne bi ravno spuščala v definicije tega. Potem velerizmov, tukaj imam en primer, recimo Orjemo je rekla, ali pa je dela muha, ki je konju za ušesom sedela, ne, zdaj če poknjižim, ne. Boljše, le boljše del test, ki je puter na špeh mazu, boljše, le boljše del test, ki je špeh tu zasi k cru. Ne, to so spet variante in teh variant je kar nekaj že na Bovškem. Potem so v tem gradivu tudi razne uganke, tudi tukaj imam nekaj primerov. Skozi okno skoč, an šibra se ne zbije. Se pravi, šipa se ne razbije, to je sončna svetloba. Dolka hrje hore neče, to je voda, in devet korenjakov vleče prazen meh, gor v prdežu breh. To mi je povedala še stara mama, ko sem bila majhna, to je 10 prstov, ki vleče hlače na rit. Takole, no, potem pa se premaknem k nekoliko bolj lokalnim enotam, in sicer takim, ki, kot sem že prej rekla, ne morejo biti razumljive ljudem, ki niso iz tega okolja, pa tudi domačinom, ki so že izgubili, ne vem, stik z nekim poznavanjem lokalne tradicije oziroma da nimajo možnosti le te dobivati iz svojega domačega okolja. Na vse zadnje je na Bovškem v zadnjih desetletjih veliko ljudi, ki so se priselili zaradi služb v turizmu in nimajo več stika s to lokalno tradicijo, jezikovno tradicijo, niti ne poznajo recimo toliko več narečja, in že z tega vidika so včasih te enote nekoliko bolj
nerazumljive ali celo nerazumljive. No, ta sicer prvi primer, ki ga imam tukaj navedenega, je znan povsod, ne, tako na širšem slovenskem prostoru, na pač neka šaljivka na ime Matija, ne, Matija metaja, po ceste puhaja. Ali Matija metaja, prsjeta prdaja, poliro ampov, Matija se usrov. In teh je zelo veliko, ne? In tako, tako pesmico so ponavadi dali pod nos nekomu, ki je imel to ime. In tudi z drugimi imeni, kot bomo videli spodaj, so bili podobni primeri, le da so še bolj konkretni, še bolj lokalni. Tukaj spodaj imam primere, ki se nanašajo na resnične osebe v lokalnem okolju, v Bovcu oziroma v okoliških vaseh. In vsi ti ljudje, ki nastopajo, če tako rečem, v teh paremijah, so že zdavnaj umrli, za njimi pa je ostala neka, težko rečemo, pesmica, bolj vers recimo, ne, s katerim so dražili te ljudi ali pa ta vers izrekli, ko so se pogovarjali o tem človeku. Recimo, Triglav ma tri orhje, Jonku nos ma tri ruhje. Ta možakar je v izročilu imel tri velike bradavice na svojem nosu in zato pač je ostala ta stavčna zveza v spomin na njega. No, spet naslednja, čura leti, čuri za njo, čuri pade, čuri na njo. Spet ena taka šaljivka. Pri Čurjevih je namreč hišno ime, Čuri je bila gospodinja, Čura je bila gospodinja, Čuri pa njen mož, ne. Potem ta je iz Česoče, oča Gregoriču, mate kaj tiču, saj smo jih imeli, pa so vse sfrljeli. No, tudi ta oče Gregoričev je res doma gojil nekaj ptičev, ne, in tako je nastala tudi tale pesmica oziroma vers. Oča Jolu, mačke bolu. To je zoper, ta je že malo bolj, bi rekla, nesramna, ne, mačke bola ti je mačke skopiti, ne. Češ, da so bile mačke v nevarnosti, če jih je dobil v roke oča Jolu. Pri Jolovih je tudi hišno ime. Ki je škrneta, ha boli peta, ki pomeni kje, kje je škrneta. Ne? Škrneta, zopet eno hišno ime v Česoči. No, potem seveda tudi na Bovškem, kot tudi drugod, so, kot smo že omenili prej, ne, so pregovori, vremenski pregovori, če jim tako rečemo, ali vremenske paremije, ki so vezane na lokalne mikrotoponime. Največ sem jih našla na temo dežja. Recimo, dole na bok ima dež te mlade. Če je črno, dole v kot bo sigurno dež, ali pa bo za na uro dež. Če se vid grad, tu mhli tem v polovenke, bo dež. Pač vsi ti pojavi napovedujejo poslabšanje vremena oziroma dež. Je pa tukaj še en zanimiv primer z konkretno lokaliteto, to je ženitna strategija v pregovoru, ki velja za ženina oziroma nevesto. Kar je nuca, se v bece ponuca, kar ni prida, gre pa mimo kubarida. Se pravi, kdor je kaj vreden, se poroči in ostane v Bovcu oziroma v okolici, kar pa, kdor pa ni kaj vreden, gre pa do kubarida ali pa še dlje. Prav v pripovednih besedilih so me zelo pritegnila tako imenovana primerjalna rekla, ker to je res ena izmed najbolj pogostih stilističnih sredstev znotraj besedila, ko pripovedovalec s pomočjo primerjanja stvar okarakterizira, z njo ponavadi zelo pretirava ali celo stopnjuje in to daje
besedilom posebno sočnost. In tega je res v vseh besedilih, od tistih najboljših besedil pa do tistih bolj skromnih, skoraj vsak pripovedovalec upleta te primere, takšne in drugačne, v svoje besedilo, včasih neke splošne, znane, dosti krat pa so pripovedovalci pri tem zelo, zelo kreativni. Čeprav na Bovškem sem zasledovala predvsem tiste, ki se ponavljajo v govoru in so splošno razširjene v tem okolju. No, tukaj sem izpostavila prav posebno vrsto tovrstnih primerjav, in sicer primerjav s osebo, z resnično osebo, ki je imela neko lastnost, ki pa dostikrat v tej besedni zvezi sploh ni omenjena. Recimo, saj si kot Kristina Wellerjeva, saj si kot Kristina Wellerjeva. Če niste domačin, ne boste vedeli, kaj to pomeni, ker ne veste, kakšna je bila Kristina Wellerjeva. To je bila ženska, ki je bila v lokalnem okolju znana potem, da se je zelo rada okrasila z vsem, kar je imela doma. Torej, bila je zelo, navesila je koralde, uhane in vse, kar je imela, in to pomeni, da si načičkan oziroma pretirano okrašen, če si kot Kristina Wellerjeva. Recimo moja mama, ki je zdaj stara 70 let, se te Kristine Wellerjeve spomni zelo bežno, ne, ko je bila še zelo majhen otrok. Ta primera pa se še dan danes zelo aktivno uporablja v govoru. Se pravi, se je zelo prijela. Ne. No, potem imam še nekaj drugih takih primerov, recimo saj si ali pa imaš nogo kot Ranj Gašper. To je bil možakar, ki je imel ekstremno veliko stopalo in takrat, ko se ni dalo dobiti še čevlje vseh številk, je moral imeti noge povezane v krpe, da ni hodil bos, ne, ker takih velikih čevljev ni dobil. Potem je ustrežena korenka krohca. Tukaj sem celo poskušala to spraviti v neko grafično obliko, ker so ljudje vedno pojasnili, če je kdo ni vedel, kako to je, a ne, da si ostrižen kot dež v pratiki, a ne, tako, torej z nekim polkrogom pa črticami dol, ne, ker ta Ranka Krohca je bila značilna s to frizuro v tem okolju. Te pa nobeden od mojih staršev ne pomni več, samo iz govora. No, potem je pa še ta Ranj Kmeha, saj si kot Ranj Kmeha, to pomeni, da imaš vedno na hrbtu nek tovor, nek nahrbtnik. Jaz se spomnim, mi je moj stari oče, nono, vedno, ko sem prišla iz šole in sem še vedno imela torbo na rami nekaj minut, ali pa sem zjutraj čakala, da me je spustil skozi vrata, ker ni želel, da grem prezgodaj v šolo. V prvem razredu si še namreč zelo zagnan za to. Je rekel, da sem kot Ranj Kmeha in to sem potem slišala večkrat v različnih kontekstih. To je bil možakar, ki je živel nad Bovcem, visoko pod hribom, in seveda vedno, ko je prišel v dolino, je bil z nahrbtnikom in ta nahrbtnik je nosil na ramenih ves čas, ko je bil v dolini, a ne. No, potem je pa še recimo zadnja dva primera, ki se pojavljata v različnih oblikah, tako v množinski kot v edninski, recimo je hujško pluženške babe. To velja, pluženške babe v lokalnem okolju so veljale nekoč, ker danes mislim, da je vas skoraj da prazna, kot ženske, ki so vedele vse novice, kaj se dogaja v dolini, ne. Se pravi, je hujško pluženška baba ali pa je kot pluženška baba. No, potem pa imamo še neke, bi lahko rekla, nekakšne verze, s katerimi so včasih komentirali točno določene kontekste, recimo, da si je dekle iz Soče ali Trente za fanta izbrala Bovčana, recimo, ne, in to je bilo pospremljeno s komentarjem, recimo, nočem Sočana, po kozah smrdi, imam raje Bovčana, ki po vincu
diši. Ne? In teh takih verzov, ki niti niso del kakšne ljudske pesmi lokalne, ampak so res zgolj samo nekakšni šaljivi, včasih celo erotični komentari, včasih tudi žaljivi, do koga ne, tega najdemo kar veliko. No, in recimo zaradi spremenjenega konteksta seveda se to v današnjem govoru izgublja, a ne? Je pa vokalna skupina Buške Čeče, to pomeni v prevodu slovenskem bovške punce, ki zbira in interpretira lokalne ljudske pesmi, tudi take enote sestavila v nekakšen venček in iz tega je nastala skladba, ki jo večkrat pojejo na raznih prireditvah, na Bovškem pa tudi druge. In se mi zdi, da ravno zaradi njih so to vrstne enote zopet prišle v zavest in poznavanje ljudi. In zdaj čisto za konec bi vam kar zavrtela mogoče en tak primer. Barbara, mogoče bi spustila, pa si sami, zaradi tega, ker je samo še 2 minuti. Aha, no, samo še 2 minuti, sej to je moj zadnji slajd, ki ga imam. Okay. V bistvu se mi zdi dobro, no, ker so izvedle to v ljudski interpretaciji, ne, ljudskega petja in še v nekakšni rok izvedbi. In s pomočjo tega je, ker se to veliko krat pojavlja v lokalnem okolju, je to prišlo tudi med mlajšo generacijo. Pa bom zavrtela rajš mogoče en košček tele rok izvedbe. Jaz nič ne slišim. Mogoče drugi? Slišite? Ne sliši se. Ne sliši se. Aha, ne slišite? Ne. No, potem pa mogoče vam bom to raje poslala. In bom zaključila s temle slajdom. Namreč to gradivo zdaj poskušam urediti na način, da bi prišlo tudi v slovar bovškega govora, ki ga pripravljam za Punatis v bližnji prihodnosti. Nekatere izmed teh enot, ampak zelo redke, velika manjšina, jih je že vključena v ilustrativno oziroma ponarazerjalno gradivo, zdaj pa bi jih rada uredila, klasificirala in dodala temu slovarju, ker so vendarle del tega narečnega jezika na tem območju. Hvala lepa.